Ce belița, kaj boš počela danes? Čakam me milijon opravil. Bi se igrala? Zakaj se nihče noče igrati? Ne! Tako osamljena sem v rožnem grmu. Sem svilna metuljčica, ne bojim se ničesar. Ne tako visoko. Bi lahko počeli kaj bližje rožnemu grmu? Rada bi se igrala po vsej deželi večnega poletja. Na pomoč! Preganja nas kamina, škratinja! Pošast! Dežela večnega poletja je v veliki nevarnosti. Moj mali pernati prijatelj. Ne bojim se te trapaste kamene, škratinje. Svilčica! Kamena škratinja jo je vzela. Potem pa pojdi. Moramo jo rešiti. O, zdaj me pa zvija. Fuj, butec. Nič ni narobe, če te je strah. Skupaj s prijatelji je lahko celo tako majhna cvetna vila, kot si ti, kos veliko večjim rečem, kot se ti zdi. Roza in kamena škratinja.